Kot vsi stroji, ki v gospodinjstvu uporabljajo oziroma potrebujejo dotok sveže vode, imajo komponento, ki se reče elektromagnetni ventil. Ta je zaslužen, da kadar pride v njega štrom, elektrika, se odpre, magnetek potegne tisto os gor, voda pride čez tja, kamor mora in tukaj količini, kolikor je potrebno. Seveda, ti deli lahko zatajijo, zato se zna zgoditi, da bo voda neprestanoma tekla v stroj, kar je lahko problem zaradi poplave, ali pa enostavno pregorijo in stroj več vode ne bo jemal in potem bo seveda mašina pač pokazala, kaj fali s kakim utripanjem lučk, izpisom kode in tako podobno. To smo tako že navajeni. Pri dotokih vode oziroma pri elektromagnetnih ventilih je tako. To je osnovna cev, dovodna za pralni stroj, za pomivalni stroj, kakšne ledomate in podobno. To pomeni, če ima stroj takšno cev, ima samo en dovodni ventil, ki se ga zamenja. Naj omenim, da elektromagnetni ventil ni draga komponenta. Potem imamo mehanski akvastop. To je isto kot ta cev, vendar da je ta cev oblečena še v eno cev in kadar ta notranja cev pokne, bo varovala, torej bo druga varovalka ta zunanja cev. Kadar taka cev pokne, se bo tole tukaj obarvalo rdeče, kar nam sporoči, da je tako cev nujno treba zamenjati, zato vedno polagam na srce, redno pregledujte, če je tule kaka rdeča mehanska lučka. Tako izgleda kot lučka, ampak ne svetite, ne boste zdaj mislili. No, potem je pa še tretja opcija, je pa to, kadar vi ne morete iz pomivalnega stroja, kadar se ne da iz pomivalca odklopiti, odšraufati bilo kakšne dovodne cevi, pomeni, da ima pomivalni stroj popolni akvastop. Takrat je treba kupiti komplet, to je taka malo večja škatla tu, komplet novo cev, ki se jo iz notranje strani, tako kot se tudi ventil zamenja, priključi, saj ima taka cev tudi elektriko v tej škatli. To pomeni, da ima dva ventila. Tu prvi, ki odpre vodo in potem še tisti noter v stroju. Zato se mu reče dvojni oziroma popolni akvastop in preprečuje, da bi se naše Nobel kuhne poškodovale od poplav. Sama menjava tega osnovnega ventila ni težka, zato ker ajde pogumno, akcija, gremo delati. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Zdaj tako je, ne? Se pravi, ta stroj, kljub temu, da dober je, ko je bil nov, je izgledal kar dober. Je ta stroj, ki je pač iz vidika proizvodnje, tovarne in tako, dosti tak pocen skup zmetan. In tukaj je zdaj ta en ventil, ki gre potem direktno na posodo za sol. Ta ventil vidim, da nima niti nobenega vijaka in se ga samo obrne, zato da bi se ga dobilo ven. Tako. Aha, ga bo treba celo odšraufati, ali ka? Ja, super. V redu. Kaj sem hotel povedati? Pač tukaj je ta objemka, ta meni ljuba objemka, ne? Ki se jo takole odmontira. Sunce ti kalaj se, no vem, zdaj sem ga užalil in zdaj me bo zajebavo. Pa dej. Takle je treba malo zraven prijeti s kakim ravnim izvijačem, da se tole malo sprosti. Pa bo to šlo. Potem so tukaj še dve žici, če niste sigurni, se lahko poslika. Načeloma na tisti ventil, ko gre, ni tako občutljivo. Tako, evo. No, ni ga bilo treba odšraufati, sam pač Siniša ga ni takoj tak z logiko vzel ven, ker je pač rajši infostroj. Tako je, o glavnem, s takim ventilom, temu se reče enojni ventil, se gre v trgovino z rezervnimi deli in se ga potem kupi in se ga zamenja. In spet isto se ga da nazaj, tako je najbolj, da si vse pustite. Ko smo zdaj že ravno pri tem, da povem, kadar je pa stroj z popolnim akvastopom, bo pa ventil seveda speljan, lahko da bo nekje tukaj, pa bo ta ventil urejen, pa bo za nič in bo treba tisto dvojno cev tukaj spraviti noter, isto se jo odklopi kot to, na tisti cevi zraven pride noter še tako konektor, žicam in se tisto celotno cev na tak način zamenja. Skratka,
Drugo pakovanje, isto imovanje, ne se zdaj ustrašiti, ja, jaz imam pa tak stroj, ni panike, zato ker je isto enostavno to zamenjati. Vedno je potrebno pogledati, da se priklopi, odklopi pravilno cev, da se pravilno zmontirajo konektorji in stvar bo laufala. Tako. Cev se vrne v pozicijo. Objemka se vrne. Kontakti se dajo nazaj. In to je to. In potem se stroj preveri, če jemlje vodo. Zdaj, kako ugotoviti? Ponavadi bo crknil prvi ventil, če vam vode ne bo jemal, vkolikor je to popolni aquastop. V takem primeru se pa takoj ve, če je samo en ventil, da je ventil za nič. In tako se menja elektromagnetni ventil. Na srce vam še enkrat polagam, dajte redno pregledovati cevi. Ko se gre na daljše dopuste, naj se pipa zapre, da ne bo kakih poplav. Bilo jih je že dost, ne rabimo jih več. Kar se pa samega ventila tiče, ali pa kar komplet elektrificirane aquastop cevi, pa tako vemo, da se jo itak da zamenjati. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, čestno poraben, ker saj veste, itak, da se da.